kolegica povedala iz filozofske fakultete in zdaj z Mariboru. In še eno kratko opravičilo, preden začnem z referatom. Zdaj v teh mesecih sem prestajala na kakšno ortodontsko zdravljenje, je moj govor nekako otežilo, zato se že vnaprej opravičujem, če bo mogoče govor malce nerazumljiv, si bom pa večinoma predlagala, pomagala z napisano predlogo, ker se sicer moj govor še bolj zatika, tako da vnaprej v opravičilo. Naslov mojega prispevka je funkcija v večini oblačilnih vezov v izbranih besedilih Ivana Cankarja in Zorka Kreme. Doslej je bila oblačilna kultura v slovenski literaturi raziskovana predvsem kot robci in sicer v okviru poučevanja karakterizacije literarnih likov, kot je originalnega opisa, ki je bil glede na literarna obdobja enkrat pomemben, drugič spet ne ali manj. Slovenska literarna zgodovina je obširno pisala tudi o karikaturah, del katerih oziroma katere avtorji uporabljajo za ustvarjanje karikatur oziroma za karikiranje. Obravnave so se teoretiki posvečali v okviru širše zastavljanje stomatoloških raziskav, ki so posamezne elemente razvrščale v motivno-tematske analize literarnih del, so poučevali simbole pomene posameznih oblačilnih kosov ter analizirali metaforiko literarnih tekstov. Literarna teorija je torej razčlenjevala razvrščeno glavni glede na razmerja do drugih literarnih besedil z opusa poučevalnega avtorja ali bila omejena na celovito literarno teoretsko analizo posameznega dela zbirke žanra. Raziskava bo izhajala iz predpostavke, da pojavu semantičnega polja oblačilne kulture ne moremo obravnavati ločeno od neposrednega sobesednega polja, to se pravi konteksta. Ker so oblačila pravzaprav kulturni konstrukti in kot take moramo tudi jemati, da je raziskava primerjalna z upoštevanjem kulturno-družbenih konotacij je odpirala funkcije izbranih kulturnih besedil. Analiza nas torej vodi v poučevanje diskurzivnih praks, ki so skupaj z literaturo usmerjali in modelirali predstave in ideje o modi in oblačilni kulturi. Preko dostopnosti oziroma nedostopnosti nas tudi razslojevale, razlikovale, označevale različne stoje, poklice, politične skupine, ideologije in ne nazadnje tudi estetske ter druge nazore. Teorija diskurza je indisciplinarna in kot taka pristopa meje literarno vednih znanj in se povezuje z neliteralnimi disciplinami. Pomenske enote torej, ki najdemo v stičiščih tega literarnega in neliteralnega diskurza, so kompleksnejše od izsledkov tradicionalnih literarno vednih disciplin, ki posamezne vojne obravnava tudi mjenično. Vsako oblačilo je odraz dobe, je njegova ideja in simbolika namennosti in znakovnosti odvisnice in logičnih odnosov, ki se skozi čas nenehno preoblikujejo. Naslanjamo se torej na teoretična izhodišča tematologije, na interakcijsko teorijo metafore, izhajali bomo tudi iz Barthove njegove teorije semiotike, kulturne semiotike, na teorijo diskurza, teorijo kulturnega spomina in različnih kulturoloških raziskav. Reference na posamezno oblačilne kose so pogojene s habitusom subjekta. Na pojem habitusa, ki pojem Pierre Bourdieu in pomeni proučevanje koncepte bivanja, priučene miselnost bomo nastavili torej omenjena teoretična izhodišča. Oblačilno kulturo in modno ozaveščenost torej jemljamo kot pojavni obliki različnih habitusov, ki določa estetiko in okus posameznika. Obdobje, na katerega se omejujemo, to je zadnje desetletje 19. stoletja in prva desetletja 20. stoletja, je torej čas, ko prihaja do velikih sprememb tako na področju oblačilne kulture in ostalih sprememb, ki so se nanašali na področju političnih sprememb, ki so se in družbenih sprememb, ki so se dogajali na slovenskem področju. Industrijska revolucija je znajde fabrika stroja, spremeni koncept proizvodnje oblačil, ta postanejo bolj dostopna, kar hkrati predrugači tudi njihov sociološki značaj. To je tudi obdobje, ko se oblikujejo prvi stoj slovenskega razumništva, oblikujejo se narodno zavetne meščanske oziroma malo meščanske sredine, druženje znotraj le teh pa je zahtevalo tudi oblikovanje primernega oblačilnega kodeksa. Sprememba mode in diferenciacija oblačil se namreč najizraziteje pojavlja tam, kjer poznajo večjo težnjo po razredni razsvojenosti. Če
prav voda v naših pokrajinah v tem obdobju še vedno išče ravnotežje med ruralnim in urbanim, slovenskim in tudi. Habitus Slovenca tedanjega časa, torej pa tem tudi slovenskega literata in bralca, nekako pogojuje odnose do obračine kulture, ki so izpričani v obravnavanju in drugih besedil. Izbira moškega pisatelja in ženske pisateljice je seveda usmerjena predvsem v iskanje razlik, ki se med njima v koncepciji oblačil pojavljajo, če sploh obstajajo. Prva istočnica, ki jo imamo, je gotovo obravnavanje njihovih osebnih izbibov do oblačil, oblačilne kulture, mode in modnega, v kateri lahko sklepamo izbirov, ki so nam na voljo pisem, pričevan, tudi domnevnih avtobiografskih elementov po samem besedil. Ti odnosi mogoče sploh ne bi bili tako zanimivi, niti pomembni, če ne bi bili mestoma zelo eksplicitno izpovedani. Cankar recimo v črtici ob smrtni postelji brez olepševanja izrazi znanje prizir do ministrske bolazni, ki v svoji puščobnosti vsak danosti ne zna skrbeti za drugega, kako za snažnejšo obleko. Oblek, ki je pisatelj prišteva k stvarem, ki so pomembne samo za ljudi, ki ne dojemajo drugih strani življenja, katerih vsak dan je siv, se za umetnost ne brigajo, so skratka največji filistri. Lahko izvečemo torej sklep, da se tudi Cankar sam z obleko ni želel pretirano ukvarjati. Temu ni bilo čisto tako, saj so pričevanja naslednja. Cankar je bil oblečen po tedanji modi, dobro in solidno, in v obleki ni bilo videti kakšnih vidnejših znakov njegovega bohemstva, ko je bilo tako veliko krat očitano. Deloval je gospodsko, je pa tukaj še ena stvar. Na vkljub vsemu temu iz pisem razbiramo, da pa je bil celo življenje že od rane mladosti z revno obleko pravzaprav obremenjen. Pisal je celo gospodu Tavčarju, če mu lahko priskrbi, počutil se je zelo nelagodno. Najbolj, če sledimo sosledi pisem, pa se je z obleko obremenjeval takrat, ko je vedel, da bo moral domov na naše kraje, kar mogoče priča tudi o plitvosti, ki je vladala v takratni družbeni stik med slovenskimi izobraženci v okolju, ki svojega meščanskega habitusa pravzaprav sploh še ni razvijal. Zofka Kleder kot ženska na prelomu 19. in 20. stoletja se prav tako srečuje s predsodki glede izbora življenjskega stoja, sloga pa tudi s predsodki, ki so spremljali njeno večino slog. Če napravimo zdaj kratko retrospektivo tega časa, to je bil čas, ko so recimo upniki v slovenskem prijatelju pisali naj mama dali na svete, da njihove hčerke ne bodo našopirjene in oblečene v blizdaste obleke, saj bodo sicer zelo hitro prišle opoštenje. V ženskem svetu pa beremo na svet ženskam, naj bodo preprosto oblečene, to je bilo torej vzdušje, v katerega je in v katerem je pozorila Zofka Kleder. O kateri beremo, da se je po noči, po Trstu, ker ni smela nositi ženske obleke, ki sprehajala v moški. Njena pojava je bila oblečena, bila v hlače in imela kratko posižene lase, v manjših zakotečnih krajih, pravzaprav vzbujala veliko začudenja. Preberemo tudi, kako je pisateljica s prevzetkega kraja celo predlagala, naj se raje srečujeta v mestu, saj njena podoba med vaščani vzbuja preveče ogorčenja. V prvi štiri domačega prijatelja, katerega urednica je bila, pa najdemo članek v naslovu Obleka. Tam avtorica piše, naj bo obleka primerna ženskem stanju, naj udobje predlaga pred estetiko, predvsem pa naj se v obleki ne izkazuje večje bogatstvo, kot ga recimo izkazuje ženski nastavovanje ali kot so njene finančne zmožnosti. In najpomembnejša stvar, če ta ista ženska lahko pokaže oblek za celo baro, ne more pa se pohvaliti niti z eno knjigo, z opiskom gledališča ali na potem časopisa, potem je to spričevalo njenega lastnega duševnega oboštva. Gotovo se ta zadnji programi zapis bolj ali manj ujema z miselnostjo Zofke Kleder, ki jo je zanimalo predvsem življenje ženske in to življenje njena družbena vloga se kaže mesto na tudi preko postovanja značilnih krizov, ki so v funkciji njenega opredeljenja. Ženska deluje kot magneta, kot lutka, zasledi
vidimo celo besedno zvezo mala ljubka igračka, ki se obnaša in oblači po navodilih drugih in zaradi drugih. Tudi nesreča pri mnoge pahne samomoli in ženske razume in ženske pravzaprav razumejo in še vedno ohranja molčeče podlutke brez mnenja, še bolj po predmetene. Molčale so, oblačile so se v svilo in besile nas je zlato in dragocenosti. Z oblekami torej odkrivajo svoja čustva, brez misli, kot da bi zaužile magični napoj, ki povzroča okopelo zdravljenje s preoblačenjem. Meščanske ženske v plodni dobi povedali pravzaprav hrepenijo po lepih oblačilih. Z njimi si vratno biti, v ljubezenskem odnosu namreč nadomeščajo čustvene momente, nežnost, ljubezen, so razlog, zakaj se poslaga za komu splača ustrajati. Tudi moški od njih ne pričakujejo veliko, ali intelektualno, v smislu ne, a ena od pričakovanj se stabilizira zahtevo po urejeni zunanjosti. To je nekaj po črtici Beličević, ki beremo, kako njen mož pričakuje, da bo ženska obleko nosila samo 6-krat, ne 1-krat. Iz tega torej razbiramo, da imajo moški pravzaprav občutek, da ženska tako zelo preprosto nedoljivo in nezahtevno bitje, da obleke zadovoljijo potrebo po odnosu med zakoncema in da pravzaprav potreba po drugih dejavnosti v prostem času ne obstaja. A tukaj zasledimo še en pomemben moment. Zasledimo tudi pojav, ko se moški, ženska pa na drugi strani, ki se z moškim poroči za to, da bi svoji družini zagotovila materialno bogatstvo, do oblačilnega videza svojega izbranca ne čuti enako. Njo pravzaprav to, zaradi česa se je poročila bogatstvo, zmoti njegova obleka, ki je preveč nališavljena, ki je nakičena. V tej opoziciji skoraj moški označen kot plitkejši, bolj površinski po žensk. Pretirana skrb je torej negativni atribut, to ženske so inteligentne, ne privlačijo, beremo tudi, kako ženske zmoti prepotena moška obleka in kako mesto dekle zmoti nedeljska obleka vaškega fanta ne zato, ker bi bila nemodna, strpena ali stara, ampak ker jo udarja po hlebu. Po eni strani je ženska ujeta v estetske zahteve drugih moških in žensk, še hujše pa so te zahteve tedaj, da so po prihranju poveč in jame sama. Rezervo takšne ženske izražen tako, da z estetskim očesom zelo podrobno naslika popolno večno podobo, ki jo potem postavi v situacijo, ko se ta pokaže kot bogato mačička na laž, grda duša samo skrita kot bogato obleko in razkošnim nakitom. Tako prav dalje tudi doživi. V črstici težko se domačna krila posluje bleščanje diamantnih grož v kanu in posluša pošumevanje sirenk oblek med pogovorom dalje zvukne družbe in se misli. Kako pogovarjajo se, kako težko je dan danes ostati poštena in zvesta soprogo, takrat si misli. Nje je težko ostati poštena, ki se je diamanti blešče v kanu. Kaj pa ni? Pesek jo vode skozi raztrgane plate in obleka se ji trga ob šini. Prsti gledajo skozi luknja z te rokavice, a ostaja pokončna v dejanji, v obuljeni obleki, a poštena. Kredlova kseč obravnava tudi fenomen moškega, ki dovolj dragi dari in oblači, prodaja svoje telo starejši bogatašini. S tem izjavi, da pojav prostitucije v razmerjih, kar naj bi zakon brez ljubezni tudi bil, ni omejen samo na ženske, kar na nek način tudi vprašaj postavlja ženska oziroma moške stereotipe. V funkciji prikazovanja odnosa moški-ženska sledimo tudi običaj poljubljanja moških čevljev, ki ima simbolno seksualni pomen, čevlji so simboli erotične privlačnosti, dejanje pa trava poljubljala obljubo zvestobe. Dekle iz črtice beli čevljč, ki svoj odnos moškim primerja z belimi čevljci. Ti so za 2 ali 3-krat nošenje, potem pa postanejo grdi, neznatni in so za vsak dan, na kakršnega nosimo običajne čevlje, da se odradimo, počutimo posebne in drugačne, da se teh boljših ne naveličamo, da sploh vemo, kaj je razlika med prazničnim in vsak dan. Pravi, da je tako tudi z njim zakonom. Moš je namreč hotel delal na tih praznik, zakona pa sta se naveličala. Čevlječki se sicer na več mestih pojavljajo kot simbolne metodije za otroke.
Zofka Peder pa nam vendar je podatil, da tako žensko krok, katerih je nekako sodila tudi sama, pa vendar ta krok med seboj ni bil homogen. Po študentskem življenju v Švici je Pederova pisala o noveli študentke, v kateri so trije drame ženske liki, ki so se na čajsko sicer precej različni okarakterizirani specifični obračilnimi videzi. Študentke razdelimo v tri skupine, elegantno plemenite, sredinske in tiste, ki na videz in na obleko nič ne dajo. Prve so oblečene vedno po modi, odišavljene, nosijo tančice in drace, rokavice in kolegice sploh ne jemljajo kot prave študentke. Skupino srednjih tvorijo večinoma Slovanke in Švicarke, ki se marljivo učijo in študirajo, a so kljub temu ostale skrbne in urejene. In sedaj nastopijo stroge študentke, ki se za svoj znanje videz ne zanimajo. Samo sklepamo lahko o tem, v kateri krok bi avtorica preštela samo sebe, najbolj pa tistega drugega, tako vsaj sklepamo. Dekoltejo, prijetna oblačila, izzivana oblačila, oblačila ima izrazito negativno konotacijo, okusnost oblačil in iznajdljivost v oblačenju brez prevelikega finančnega vložka je spoštovana in cenjena. V črtici Hrvata bi opisuje sezonske delavce, ki so hodili na delo v hrvaške gozdove. Ko so se vrnili domov v gozdovih opisanih kot delavci zaprašeni, v preprostih oblačilih iz domačega platna, ko pa se vrnijo domov, imajo tako pojasno čevljak, veliko dela. Vsi so oblečeni skoraj po gospodsko, po gospoda jih imenuje, a tukaj se pojavi pomemben moment. Opozori na to, da so pa bile njihove higijenske razmere kljub razkošnim oblačilom doma precej slabe in piše, da so imeli na sebi ovešene čipke, vsekovali pa so se v rokavu, da so bile dame oblečene in nakičene z bogatim nakitom, zjutraj pa so prijale svoje otroke v umazanih plenicah v zdravniku in tako naprej. Da hodijo v finih tibetastih krilih, ampak doma ne morejo brisač. Tukaj torej vidim pomemben moment, ki ga tudi ona sama zaznava kot ženska, ki ve, kakšno je bilo pravzaprav v gospodinstvu sedanjega časa. Takrat se ni pravil tako kot sedaj. Takrat je bilo vzdrževanje tistega blaga, precej zapleteno, pravi so pa res po posebnih priložnostih. Ampak ona tukaj v tem razvoju, predmet, tem našem slovenskem predmeščanskem razvoju opazi pomembno razliko. Kot da bi nekako preskočili tisti pomemben moment v evoluciji omikanega človeka, to je higiena. Izpostavljam še eno odlomek iz romana Njeno življenje, kjer se ženska Tilda Ribič oblači zase, čeprav utrujena, čeprav nima denarja, čeprav je še ne vidi, čeprav moža ni, se ona zvečer po napodnem delu preobleče iz tiste svoje delovske obleke in se uredi, sede za mizo in bere. Torej, samostojna je v tem, da nekaj stori za lastnega obstoja kot ženska, kar je bilo njeni leni, kar je bilo njeni pomočnici leni, nedosegljivo, ker ni bilo del njenega sveta, habitusa, o katerem sem govorila v uvodu.